Velika dejanja se ne zgodijo sama po sebi. Za njimi vselej stoji človek, ki je zmožen velikih dejanj. Ko se oziramo v narodovo zgodovino in iščemo prelomne trenutke slovenstva, se nam izriše podoba človeka, ki je v pravem trenutku vedel, kaj mu je storiti, in to je brez oklevanja storil. Kot da se je rodil za ta trenutek, kot da se je vse skozi pripravljal nanj. Bi bila Slovenija brez izjemnih poguma, modrosti in vojaškega znanja generala Rudolfa Maistra v mejah, v kakršnih se je osamosvojila? Bi na Štajerskem govorili slovensko? S temi vprašanji se nam niti ni treba ubadati, ker se je takrat v tistih novembrskih dneh leta 1918 zgodilo, kar se je imelo zgoditi. Slovenija se veličini svojega rojaka poklanja z razglasitvijo leta 2024 za leto generala Rudolfa Maistra. Pobudo za to je dalo naše ministrstvo, Ministrstvo za obrambo. Zavedajoč se, da smo dolžni poklon velikemu slovenskemu domoljubu, vojaškemu poveljniku, strategu in poetu, čigar vojaška kariera in literarno delo sta več kot le dokument takratnega časa, se izpovedujeta najglobljo človečnost in domoljubje. Prvega v nizu dogodkov, s katerimi želimo počastiti spomin na našega velikega rojaka, smo poimenovali Orel z razprtimi krili po istoimenskem biografskem romanu Rudolfu Maistru, avtorja Jožeta Hudalesa. Prosim ministra za obrambo Marjana Šarca za nekaj uvodnih misli k današnjemu dogodku. Spoštovani visoki gostje, spoštovani minister za notranje zadeve, ostali gostje in seveda drage gospe in gospodje, prisrčno dobrodošli na nocojšnjem literarnem večeru v našem prostoru, v naši dvorani, ki se po novem imenuje Dvorana generala Rudolfa Maistra. Ta prostor še nikoli ni izžareval takšne topline, kot jo izžareva danes. In tukaj smo bili priča vedno kakšnim suhoparnim dejavnostim, kakšnim kolegijem in podobnim zadevam, po katerih gre človek s kakšnim priokusom včasih in skrbjo odide. No, danes pa bo lep večer. Danes bo večer prežet z domoljubjem, s poezijo in v posebno čast mi je, da lahko danes prisostvujemo večeru, ki ga je pravzaprav pripravil naš državni sekretar Rudi Medved, za katerega je mogoče malo znano, da je tudi pesnik. Piše čudovito poezijo, napisal je tudi kar nekaj pesmi, ki so jih potem drugi uglasbili in so se pojavljale tudi celo na melodijah Morja in sonca in še kje. Kajti Rudi je pesniška, umetniška duša in zato sem seveda še izjemno ponosen, da danes pravzaprav tisti, ki smo nekoč delili službo oziroma obveznosti na javnem zavodu RTV Slovenija, tudi Uršula prihaja iz tam, da smo se danes na Ministrstvu za obrambo srečali na tako lepem večeru. Rudolf Maister je bil brez dvoma tisti, ki nam je omogočil, da imamo danes sploh svojo državo, kajti Maribor je bil ogrožen v tistem času. Maribor bi lahko pripadel Avstriji in potem bi bilo vse končano. Maistrovo leto je letos, ki nas bo spominjalo na domoljubje, na pripadnost slovenskemu narodu, na to, da ne smemo nikoli pozabiti, da so se nekateri borili za to, da lahko mi danes uživamo sadove svoje države, da lahko govorimo svoj jezik in nenazadnje, da bomo nocoj lahko poslušali našo čudovito poezijo, ki nam bo brez dvoma ogrela naša srca.
Vesel in ponosen sem, da smo lahko danes skupaj na tem lepem večeru in predlagam, da spregovori poezija. Vsem tistim, ki ste pripravili ta večer, pa iskrena zahvala in drage obiskovalke, dragi obiskovalci, vam hvala za prisotnost. Uživajte v nocojšnjem večeru in verjamem, da se bomo letos še srečevali ob dogodkih, ki so povezani z Rudolfom Maistrom. Hvala lepa. Hvala lepa. Dejanja Rudolfa Maistra so bila veličastna. Njegova nikoli uklonljiva domovinska drža navdih generacijam. Koliko samozavesti, koliko odločnosti je premogel general Rudolf Maister sredi Maribora za omizjem avstrijskih častnikov, ko je le dober dan potem, ko je 30. oktobra 1918 Mariborski nemški občinski svet razglasil Maribor z okolico za del nemške Avstrije, izrekel znamenite besede. Ne priznavam teh točk. Maribor razglašam za posest države Slovencev, Hrvatov in Srbov. V imenu svoje vlade prevzemam vojaško poveljstvo nad mestom in vso spodnjo Štajersko. V nekaj tednih je zbral vojsko, ki je štela približno 4000 vojakov. 23. novembra 1918 je izvedel razorožitev nemške varnostne straže, s čimer je praktično zarisal severno mejo, kakršna je še danes. Moral je biti močan, neomajan in moral je znati to prenesti na svoje borce. Borce za severno mejo. Podoživimo danes Maistrov znameniti nagovor njegovim borcem. Podoživimo ga tukaj, v dvorani, ki smo jo, kot že rečeno, v spomin na slavne dogodke poimenovali po Rudolfu Maistru. Me vidite tam zadaj? Me slišite? Slišite? Dobro. Torej, Štajerski narodni svet me je imenoval za generala in mi poveril vojaško poveljstvo nad spodnjim Štajerskim proti severu do severne meje okrajnih glavarstev Slovenj Gradec, Maribor, Radgona. Z vsemi sredstvi, ki so mi na voljo, bom skrbel za mir in red v mestu. Do jutri ob 10. uri mi javijo polki, poveljstva in druge ustanove število jugoslovanskih častnikov. Nemško-avstrijsko vojaštvo, to je severno od meje, se odpusti ali pa nastavi v Dravski vojašnici. Naslednjega dne ob 11. uri mora vse nemško-avstrijsko vojaštvo, ki se bo ta dan še nahajalo v Mariboru, stati pred Dravsko vojašnico, pripravljeno za odhod. Poveljnik 47. pešpolka mora do takrat v redu predati vojašnice jugoslovanski vojaški upravi. Mene je dobiti v pisarni postajnega vojaškega poveljstva, v poslovni zgradbi na Rotovžu, prvo nadstropje ali pa doma Melska cesta. Državljani, Jugoslovani, konec je vojske. Dobili smo novo, prosto, čvrsto domovino Jugoslavijo. Ampak s tem še ni konec težav. Valijo se armade tisočev skozi naše kraje in oni tisoči, ki gredo skozi naše kraje, kradejo, ropajo, požigajo, tudi do pobojev je že prišlo. Zato je naša sveta dolžnost, da branimo svojo domovino, premoženje in življenje naših dragih. V smislu razglasa poverjenika za narodno obrano v Ljubljani ukazujem torej tako. Vsi Štajerji, začenši s črnovojniki,
častniki in možje rojstnih letnikov 1879 do 1900 morajo se zglasiti 18. listopada ob 8. uri zjutraj in sicer v Celju, v vojašnici 87. pešpolka, oni, ki so doma iz okrajnih glavarstv, Mozirje, Brežice, Konjice, Slovenj Gradec in mesto Celje. V Mariboru, v domobranski vojašnici, oni, ki so doma iz okrajnih glavarstv, Ljutomer, Radgona, Maribor, Ptuj, ter iz mest Maribor in Ptuj. Zglasiti se morajo brez izjeme vsi, naj so služili pri infanteriji, artileriji ali pri kakem drugem poveljstvu ali branži, ne glede na to, ali so bili ob svojem sedanjem prihodu domov sposobni za fronto, za straženje ali za delo brez orožja. Zglasiti se morajo tudi invalidi, ki so začasno super arbitrirani in sedaj na dopustu. Potem vsi oni, ki so bili od avstrijskega ali domobranskega vojnega ministrstva ali od kakega drugega poveljstva oproščeni. Ti oproščenci bodo po pregledu oprostilnih list zopet odpuščeni. Izvzeti od zglašenja pa so zdravniki, ki so bili do sedaj vojaščine prosti. Oni, ki so ves čas sedanje vojske služili domovini. Potem oni, ki že danes služijo v jugoslovanski armadi, duhovniki in oni, ki radi zdravniško dokazane bolezni ali pohabljenosti ne morejo k zglašenju. Vse oblasti in podjetja, ki so neobhodno potrebna za vzdrževanje javnega reda, miru, etc., in ki imajo uslužbene može omenjenih rojstnih letnikov, naj se kar se da hitro glede oprostitve zglasijo v pisarni vojaškega postajnega poveljstva za Štajersko v Mariboru. Prometne zapreke, na primer prenapolnjeni vlaki, slabo vreme in tako dalje, ne oprostijo nikogar, da se na določenem mestu in na določenem kraju 18. listopada ne zglasi. Plača. Ja. Plača za podčastnike bo znašala 5 kron na dan in za vojake brez šarže za ves čas vojaške službe 4 krone na dan. Za hrano, stanovanje, obleko je vse od jugoslovanske države poskrbljeno. Kdor tega ukaza ne uboga in se torej 18. listopada ob 8. uri zjutraj ne zglasi, bodisi v Celju, bodisi v Mariboru, smatrali ga bomo dezerterjem, pritirali ga bodo k zglaševanju orožniki in bo po starih naših vojaških postavah kot izdajalec domovine najstrožje kaznovan. Ta ukaz naj se oznani tudi po cerkvah in naj ga razširjajo po svojem okolišu vsi zavedni Jugoslovani, da dobimo, kolikor je mogoče hitro, svojo jugoslovansko armado. Zaradi nastale situacije je mobilizacija nujno potrebna, zato je današnji dan za slovenski narod pomemben dan, ki se bo zapisal v zgodovino. General Meister, vojaški poveljnik Štajerja. Nihče več ne bo govoril lieber Rauge Schwarze Trimmer als ein windisch Maribor. Pa če bi te besede napisal sam Bog, ne pa nek mariborski župnik in nemški pesnik Kerstoh. Nihče več ne bo govoril raje od dima počrnele ruševine kot slovenski Maribor.
Seveda pa teh besed niso govorili, ko so zahtevali ustanovitev posebne mestne obrambe, ki ji pravijo Schutzwehr. Kajti od tistih dni, ko je Avstro-Ogrska razpadla in je njena armada razpadla, sam cesar pa jo je odvezal vojne prisege, v mestu resnično prihaja do anarhije, ki jo Nemci še posebej poudarjajo. Seveda, pretiravajo z grozotami, ki da so se zgodile, in meni očitajo, da moje enote niso sposobne zajeziti nasilja, ki ga na železniških postajah in v okolici resnično uprizarjajo sestradani vojaki. Siti streljanja, siti smrti. Če Dolar, Kos, Gračner in Malenšek, moji poveljniki, ne bodo dobro vodili vojske, potem smo opleli. Kajti poveljnik Schutzwehra, ta prasec Kodolič, je ravno danes v Gradcu, zato ker je šel po zadnja navodila, v upanju, da bo napadal mene in razorožil mojo vojsko. Ampak ne, malo morgen. Maribor bo naš. Maribor bo moj. Schutzwehr, auf Wiedersehen. Takole podoživeto je dramski igralec Bojan Maroševič oživil lik velikega vojskovodje, mogočne postave in gromkega glasu. A Rudolf Meister je znal uliti borbenega duha in domovinskega čuta tudi čisto drugače. Za vojaka po duši, bojevnika po srcu na precej nenavaden način, skozi pesem. Klical je vojake v boj, kot na primer v pesmi Naprej, in hkrati obžaloval usodo tistih, ki se iz boja ne vrnejo, kot na primer v izredno čuteči pesmi Nazaj jih pa ni. Bratje, v Triglavu ognji gore in žarki krasovi, krvavi plameni. Kakor silni meči ognjeni, ki jih sami arhangli vihte. Bratje, naša pomlad gre iz stav, bistra ko burja, močna ko val. V naša domovja se je zagnala tmo, razklala sonce, skovala sonce, kralja Matjaža dan. Bratje, v sedlo, vajeti v dlan, trava nas zove, Jadran rjove, vranci naj skrešajo trde podkove, bratje, naprej! Jemal jih je dan in jemala jih je noč. A vriskali vsi so veseli in znagli po prsih z zelenjem v rokah, Bog ve, kam so od nas odpeli. In nihče ni vprašal, skod fantje gredo. Kdo v strahu za njimi zdaj plače, in nihče ni vprašal, če vrnejo kdaj pod ljube se strehe domače. In nihče ni vprašal, kdo križ zasadi tam zunaj v predaljno gomilo. Če fantom tem našim veselo srce bi v grenki samoti odbilo. Jemal jih je dan in jemala jih je noč, pojoče, vse v pisanem cvetju, nazaj pa jih ni. Od nikoder jih ni, ne tihih, ne v fantovskem petju. Prav neverjetno je, kako se je pod vojaškim plaščem, opasanim sabljo, skrivala tako nežna, lirična duša. In tega ni skrival, ne pred sabo, ne pred svetom. Pesniški psevdonim Vojanov je samo pridal svojemu imenu in priimku. Precej neznan še vedno ostaja Meistrov slikarski opus. Danes imamo tako redko priložnost videti njegovo izvirno slikarsko delo, ki nam ga je za to priložnost odstopil Zavod Muzej in galerije mesta Ljubljane.
izziv za vse nas, da v prihodnje skušamo pripraviti širšo razstavo njegovih del. Mnogo bliže pa nam je Rudolf Meister kot pesnik, tudi po zaslugi dveh izdanih pesniških zbirk, ki sta tako poezije iz leta 1904 kot Kitica mojih iz leta 1929 vzbudili pozornost tudi v literarnih krogih. Sentimentalni, romantični lirik, prežet z globokimi domovinskimi čustvi, je znal biti na trenutke predrzen. Za nekatere pesmi so kritiki ocenili, da se je zelo naravnost spogledoval z erotiko. Kakorkoli že, svoji muzi, Marici, je znal skozi verze tako uneti srce, da se je z njim poročila. Čudno se mi zdi in prav neverjetno, da ti, moja mala Marica, mogla v mehki nežnosti postati mojega si srca carica. Bonaparte in Cezar, Aleksander so zarobili za rodom rod, a nobeden bi teh me ne podjarmil. Ni Radecki, slavni vojskovod. V krvi, veš, imam železo, voljo. In nikogar bi se ti ne bal. No, še z vragom bi se meril z njim. Težko, da bi me ugnal. Ti pa, kar prišla si brez orožja, iz oči ti plamen je gorel in že v moje je iz tvoje duše veni, vidi, vici zadonel. Pobegnite žalostne misli, veselja sem žejn nocoj. Iz dihov mamljivih zbojene pomladi pozabnosti pil bom nocoj. Šampanca prinesi mi, Vlasta, in stisni se k meni, tesno. Veš, dekle, jaz hočem nocoj te ljubiti, kot ni te še ljubil nikdo. Zagodi, goslar sivolasi, zatisni zvedave oči, polstrune skrivnostne, srebrno doneče, ves med mi nebeški izli. Nabita cekino mušnica, a prazno je moje srce. Napolni srce mi, izprazni mušnico, a sviraj do belega dne. Prijaši drevi, fantič moj, čez 3 molčeče gore. Ni očka, mamice doma, boš moj do zlate zore. Ja, pa kako naj jašem, ljubica, brez podkov moj je vranec, no. Pa zobov ni že 3 noči, opešal bi mi v klanec. Prijaši z vrancem, fantič moj, pšenice mu nasujem, studenčnice srebrne dam in zlatom ga podkujem. Kako naj jašem, ljubica, čez gore burja piše, prezebe v ostrem mrazu bi do tvoje bele hiše. Prijaši, dragi fantič moj, jaz skrbno te odejem in z vročo, srčno te krvjo prezeblega ogrejem. Majstrov vojaški poklic in pesnikovanje sta se ves čas prepletala in to je prelival v svoje pesmi. Hlepel je po poljubih svoje izvoljenke, nemalokrat pa na prijeten, včasih šegav način govoril tudi o pustem vojaškem življenju, ki je iskalo tolažbo v poliču vina, ženskem objemu in glasbi. A tako kot z dejanji je tudi v pesmih izpričeval globoko ljubezen do domovine. Zlasti v drugi zbirki Kitica mojih, katere del je naslovil Oj ti naša zemlja sveta, je iskal navdih v njeni lepoti in ljudeh, živečih na slovenskih tleh. In prav v pesmi Domov je združil vso to ljubezen. Prehodil mnogo sem sveta, prebrodil mnogo sem voda.
krasan za me, bil svet je nov in vendar sem prišel domov. Jezike slišal sem krasneje, ki se v tujini govori. Da čujem spet domači glas, prišel nazaj sem v rodno vas. In žensk sem videl broj neštet, ki tuji kitile so svet. Pa lepše, kakor ženske te, domače ženske se mi zde. Jaz ljubim jezik naš in svet in ljubim pestri ženski cvet. Vse to mi da moj dragi dom, zato ostal v tem domu bom. Hvala lepa dramskemu igralcu Bojanu Maroševiću, ki nam je tako pristno in doživeto približal lik generala Rudolfa Maistra. Ja, včasih je treba na tuje, da se zavemo, kaj imamo doma, da ne tarnamo, kako smo majhni, brez samozavesti in odločnosti, da ne moremo na nič vplivati. Ampak to je zgolj mit, ki smo ga sami ustvarili. Če smo malo številčni, še ne pomeni, da smo majhni. In kadar se zalotimo pri takšnem razmišljanju, poglejmo v narodovo zgodovino. Naslonimo se na izročilo prelomnih dogodkov, na dejanja velikanov slovenstva. Z današnjim prvim v nizu dogodkov ob letošnjem letu generala Rudolfa Maistra ga skušamo približati ljudem ne le kot velikega vojskovodjo, ampak predvsem kot človeka mnogih darov, med katerimi izstopa njegov pesniški opus. Z glasbo in pesmijo bomo tudi nadaljevali. Po vsebino nam ni bilo treba daleč, saj smo jo našli v pesniški zbirki Okruški večera, ostanki spomina našega sodelavca na ministrstvu Rudija Medveda. Zbirka je srce širšega projekta, ki ga je poimenoval Stihovizija in je pred leti doživel več odrskih ponovitev. Ko so pesmi naslikane in slike uglasbene, se rodi pesniško gledališče. Začetki so bili res takšni. Slika milanskega nagrajenca Prešernovega sklada akademskega slikarja Nikolaja Bera, ki so nastale kot ilustracija v pesniški zbirki z glasbo Jureta Torja, sicer člana legendarnih Orlekov, ki je nastala po motivih Rudijevih pesmi in ob pripovedovanju danes žal že pokojnega velikega dramskega igralca Poldeta Bibiča. Pozneje se mu je s pripovedovanjem pesmi pridružila tudi dramska igralka Milena Zupančič. Stihovizija je gostovala v Evropskem parlamentu. Nekaj pesmi je v angleščino prevedla Rudijeva hči Karina. Eno je uglasbil in izvedel ameriški glasbenik, zdaj živeč v Sloveniji, Chris Ekman. Ena izmed pesmi je prevedena in posneta v španščini. Glasbenik Jure Tori in eden izmed najbolj prepoznavnih glasov na slovenskem Jure Longika sta izboru pesmi iz zbirke dodala še nekaj Rudijevih neobjavljenih pesmi in nastala je potujoča verzija Stihovizije. Pred občinstvo vabim Jureta Torija in Jureta Longiko. Okruški večera drobe se v temo in kaplje nemira prše kličejo. Odkleni te duri in stopi do nje, nje, ki ti buri vse čute, srce. Nje, ki te v misli vnaša gorje, nje, ki jo ljubiš do bolečine, nekaj ostane, če tudi vse mine.
Okruške večera drobese v temo. Sem dal jim roko, da mi božajo njo. Ko kaplje deževne pojijo zemljo, mi spirajo z usten poljube za njo. In luninim žarkom sem pustil telo, na zlati se posteli ljubijo z njo. V večerne zvonove prelil sem srce, da bijejo njej, ki ne morem brez nje. Okruške večera drobese v temo. In kaplje nemira prše kličejo, a spet ti ne da zarjaveli zapah. Spet te hromi, zmaguje te strah. Ko zora z neba bo oprala temo, v prsih še pekla bo misel na njo. Dober večer, dobrodošli v ljubezenskem spoju besede in glasbe, bi lahko temu rekli. Rudi Medved si je za 50. rojstni dan podaril pesniško zbirko. In to ne tak, ki bi on bral, ampak tako, ki je on napisal. Kot smo že slišali, Okruške večera, ostanki spomina je njen naslov, izšla je leta 2009. Ko je Polde Bibič zvočno verzijo teh pesmi snemal, ga je Jure spremljal. Potem je to reč vzel, pa pesmi, njihove naslove, njihove teme, navdahnen s tem skladov, nastala je plošča instrumentalnih pesmi Tisti, ki je šla leta 2012 in je pravzaprav ključna za tale repertoar. Ampak to je plošča instrumentalnih pesmi, ki so naslovljene po pesmih Rudija Medveda. Le redka je narejena tako, da gre za uglasbitev te poezije. In vendar smo na koncu v temle spoju poezije in glasbe našli sinergijo med temi pesmimi in temi skladbami in tudi sam Rudi je bil navdušen. Rekel je, pa vidite, ste iz tega naredila komade. Upam, da vas bo še nadaljnih slabih 10 navdušilo. Tale je naslovna z tega albuma Tisti. Vzel sem prevelik odmerek tebe. Na trenutke sem vroč. Na trenutke me zebe. Pretakaš se v venah, brniš mi v glavi, rišem po stenah, udjem lahavi. Greš skozi mene kot divji vihar. Za tabo vse vene, a tebi ni mar.
greš vame in brišeš po knjigi spomina. Sredi omame natakaš pelina, v rane utiraš sol poželenja. Zdi se, da umiraš polna življenja, a spet se kot strup razlivaš prek mene. Daješ mi up, se v obup razodene. Tisti sem, ki me z dotikom pozdraviš, a spet mi z umikom življenje ustaviš. Prihajaš, odhajaš, kakor privid, nase me navajaš in treščiš ob zid. V krčih se zvijam, hlastaje tvoj dih, v čereh se razbijam, iskaje navdih. Ker vzel sem prevelik odmerek tebe in nisem več vroč. Nič več me ne zebe, drget pojenjuje in solze suše. Kremplje steguje, smrt pride po me. Kako sem danes dobre volje, lahko nasmejal bi celo vesolje. Luni z obraza sem solze obrisal, soncu nasmeh do ušes sem narisal. Kako sem danes dobre volje, tolažim vsakogar, jutri bo bolje. Na poti srečujem vesele ljudi, žalosti pravim, danes me ni. Današnjemu dnevu sem pesem nadel, ves razigran mi bo plesal in pel. Še tebe bom ljuba povabil na ples, dnevu v očeh prižgala boš kres. Na vratih pustiva vsem sporočilo, prideva šele, ko se bo znočilo. Svet se vrtel bo danes za naju, danes sva srečna, kot ona dva v raju. Kako sva danes dobre volje, z roko v roki je nama najbolje. Toliko sreče lahko razdeliva, sreča za svet, da midva živiva.
kako se je zbudil divji nemir. Oči so naenkrat bolj svetle, žareče. Nocoj pred menoj še noč zatrepeče. Nocoj se mudimi z volkovi na ples, najtuljen je para ušesa nebes. Renčaje si bomo družice izbrali, vse tja do pekla jih bomo iskali. Prosnice nam bije von po mladosti, razburkajo v nas se reke radosti. Iz žrel se nam nekaj kot pesem izvije, nocoj še volkovi smo sad poezije. Iz trga na svetu boš pila z volkovi, izvira, od koder so pili bogovi. Surova boš, kakor je volčje krdelo, ljubila, če tudi srce ne bi smelo. Nocoj plešeš, ljuba, z nami, volkovi. Nocoj so vladarji nam drugi svetovi, to noč nam ni mar za druga življenja. Jutri bo čas za slovo, hrepenenja. Ljubezni in joku ne damo prostora. Jutrišnji dan je za nas nočna mora. Mi smo zato, da to noč izdivjamo. Vzamemo vse, ničesar ne damo. Nocoj te kot zver pred svetom ubranim. S tvojo mladostjo se divje nahranim. Hlastaje po tebi te dvignem v ples, za hip pogasila boš moj volčji bes. Nocoj sem se zate spremenil v zver. Nočem, da ugasne v meni nemir. Nocoj mi lahko v rokah zatrepečeš, besede ljubezni v kriku šepečeš. Naslov te pesmi je bil Plešeš z volkovi. Očitno Rudi je danes povedal drobno anekdoto, da preden je šla knjiga v tisk zaradi pol in razvrščanja, kajti knjiga je taka, da se bere z obeh strani, je bilo treba bodi si neke pesmi vreči ven, ali pa še ene dve napisati. Pa je rekel Rudi, ven ne bomo metali. In je čez noč napisal dve novi, med njimi tole, volčjo. Tudi tale je iz knjige.
nabiram se v tvojem kotičku očesa, da kakor dragulj ti spolzim čez obraz. Dotaknem se vsakega delčka telesa, da z nama napolniva prostor in čas. Pusti pogled, da se v meni utopi, in sebe poglej skozi moje oči. Zdrsni nalahno čez zali obraz, da vidiš, kako se v njem skrivam jaz. Pusti dotik, da prek mene spolzi, da čutiš, kako drgetam od strasti. Pusti utrip, da razgreje ti kri, da tvoje srce v mojem pušča sledi. Ker mene se ljuba ne da pozabiti, ne da se iztrgati me iz srca. Od mene se ljuba je moč zasvojiti. Pomeni telo, da v krčih hlasta. Ali je treba biti za ljubezensko pesem res nesrečen? Ali si lahko malo tudi srečen? V ljubezni je vsega po malem. Nežnosti in grobosti. Smeha in joka. Strasti in sovraštva. Začetkov in koncev. Ampak začetka imamo raje kot konce, ne? Zato ta knjiga nima konca, je zapisal Rudi Medved v svoji spremni besedi k tej knjigi. Eno od njih pa je prispeval tudi Feri Lajšček. Najdi me pesem. Najdi me pesem. Poišči me stih. Njej ga ponesem, ki mu je navdih. Ker večer je v stih, da slišim dotike. Kot pesem tvoj dih pretaka se v slike. Nemo povzijo mi preko prstov. Tvoje telo, tako lepo in čvrsto. Ležiš tik ob meni in me zapeljuješ. Senca na steni krivi se, vzdihuješ za hip. Kot da srci nehata biti, kot da hoteli v eno bi se sliti. Ustnice iščejo mehki pristan, v njem, da zaspe, počakajo dan. Zato najdi me pesem, poišči me stih, njej ga ponesem, ki mu je navdih.
Najdi mi pesem, poišči mi stih, kako naj prenesem, da izgubljam navdih. V enem prihodnjih življenj bom drobno znamenje na tvojih prsih, od tvoje kože oslajen, kakor od sonca jagode na trsih. V enem prihodnjih življenj bom krik strasti rojen v tvojih ustih, iz tvojih prsi pritajen, roteč na tleh me, prosim te odpusti. V enem prihodnjih življenj bom sen, ki se zvečer prikrade vate, v tvojih ustih izgubljen, iščoč v peklu ljubezni mrtve svate. V enem prihodnjih življenj bom že tolikokrat mrtev spet živel, od tvojih misli prebojen, te ljubil, čeprav te nikdar ne bi smel. Ja, fajn sta tale Rudija, ne? Oba majstra številnih veščin, med njimi tudi poezije, pa še inicialke si delita. Tole, za konec pravzaprav današnjega večera, je Rudijev in tudi največji hit, Najlepša si.
Najlepša si zjutraj, ko se zbudiš. Dremavi kot dan s seboj razsvetliš. In sonce na nebu si mane oči, da tvoja lepota ga ne zaslepi. Lasje so razliti po mehki blazini. Vse stvarstvo hlepi, da je v tvoji bližini. Ozaljšani svet je tak, kakor ti, da samem sebi še lepši se zdi. Najlepša opoldne si, polna življenja, kjerkoli stopaš, zbudiš ko prnenja. Zrak, ki ga diham, po tebi diši. Česar dotakneš se, vse oživi. Vse lepo nadene si tvojo podobo. Prej temno, zdaj svetlo nebo bo. Še vrtnice cvet sramežljivo zardi, ker želel si biti je lep, kakor ti. Najlepša zvečer si, ko se umiriš. Dan, ko ugasneš in se izživiš. Strastno zajameš še zadnji moj dah. Osrečiš tako me, da mine me strah. Jure Tori. Zato najdi me pesem, poišči me stih, njega ponesem, ki moj je navdih. Najdi me pesem, poišči me stih, kako naj prenesem, da izgubljam.